Dan odločitve z današnje seje vlade bo prvi predstavil podpredsednik vlade Matej Arčon. Izvolite. Hvala lepa, lepo pozdravljeni, dober dan. Naj začnem z vedno aktualno temo zdravja. In sicer danes smo imeli predlog novele zakona o zdravniški službi. Vlada je namreč na današnji seji sprejela predlog novele tega zakona in sicer gre v smislu, da bodo specialisti se lažje premikali med urgentno in družinsko medicino. Se pravi, urgentni zdravniki, ki želijo po dolgoletnem napornem delu nekoliko manj stresno službo, bodo lahko delali tudi kot družinski zdravniki in ohranili pa bodo plačo specialista, kar do zdaj to ni bilo možno. In s tem tudi na nek način krepimo družinsko kot tudi urgentno medicino. In novela prinaša tudi to, da bodo mladi zdravniki lažje prihajali do specializacij. Če bodo redna mesta seveda za specializacijo tudi zapolnjena, bodo lahko objavljeni dodatni razpisi specializacij. In sprememba zakona tudi prenaša pristojnosti za sprejem nekaterih podzakonskih aktov zbornice na ministrstvo. Razširjajo se razlogi za odvzem tudi licence zdravnikov, ko gre za zelo hude strokovne kršitve ali kazniva dejanja. Več o vseh teh ukrepih pa boste dobili na pristojnem ministrstvu za zdravje. Danes smo se dotaknili seveda tudi zakona, ki je aktualen in pomemben v smislu sprejemanja Šuterjevega zakona, kjer veste, da je ena ključnih prioritet boj proti oboroženemu kriminalu in nasilju. In en od pomislekov, ki je v javnosti vedno prisoten, je tudi ta vstop policije v stanovanja ali avtomobile. Jaz še enkrat resnično želim pomiriti javnost, da policija bo vstopala lahko v stanovanja samo takrat, ko bo uporaba orožja. Drugače ne bo imela te pristojnosti. No, ta zakon, abolicija oziroma prostovoljna predaja orožja, bo zakon sprejet in bo veljal do 31. januarja 2026. To gre za prostovoljno predajo orožja, nezakonitega orožja. Tisti, ki bo se odločil, da to orožje preda do konca, od sprejema zakona do konca januarja, ne bo kaznovan. In s tem bomo nek način seveda prispevali tudi k varnosti državljank in državljanov. Predlog zakona je, da bo to orožje prevzemala policija na domu. Kot zadnja tema, ki bi jo rad delil z vami, je tudi stališče varnosti. In sicer predlog novele zakona o voznikih. Veliko nesreč je z e-skiroji in z mopedi do hitrosti 25 km/h. Samo v letošnjem letu se je število nesreč povečalo kar za 3-krat kot leta 2021. Zdaj, če naštejemo, koliko padcev se je, rekel, v teh letih zgodilo, ki jih je bistveno več in niso zabeleženi. Zato je Agencija za varnost, pristojnim ministrstvom za infrastrukturo, se odločilo, da vladi predlaga zakon, ki bo posredovan v državni zbor, in sicer zvišujemo starostno mejo za vožnjo teh vozil, se pravi e-skiroja in mopeda do 25 km/h na 15 let. In v nedeljo je prav dan spomina na žrtve prometnih nesreč in želimo povečati varnost vseh udeležencev v prometu in v tem primeru še posebej mladih. Hvala lepa. Novinarska vprašanja. Prosim, če se dvigom roke priglasite k besedi. STA, izvolite. TVS. Domen Andele, TV Slovenija. Mogoče najprej glede predaje orožja. Ste že omenili, da bo na domu prevzemala policija. Lahko poveste kaj več, bo
kam lahko ljudje bodo poklicali, na kakšen način bo ta postopek potekal in kdaj pričakujete, da bo zakon ta konkreten obravnavan v državnem zboru? Zakon bo takoj posredovan v državni zbor. Želimo si, da je obravnava čim prejšnja in da imajo ljudje dovolj časa za to predajo. Imeli bojo posebno telefonsko številko, kjer bojo poklicali, se s policijo dogovorili za prevzem tega orožja in ga na ta način tudi predali. Bi jaz nadaljevala tudi pri tej temi. Kako bo potem, kaj bo država s tem orožjem predanim naredila? Če lahko pojasnite, vemo, da so v zakonu je več opcija. Bo šlo verjetno uničenje, nekaj bo postalo last države, zagotovo pa prav konkretno vam bojo na policiji, na pristojnem ministrstvu znali boljše odgovoriti. Bolj natančno. Ali ste ob obravnavi tega predloga tudi bili seznanjeni morda s kakšnimi ocenami, koliko tega orožja obstaja v Sloveniji? Ni ocen, koliko računate, da boste po tem zakonu pridobili Ni orožje? ocen. Mislim, da je številka okrog 170 tisoč tistih, ki imajo zakonito to orožje. Koliko jih je, so samo neka predvidevanja, tako da mi si resnično želimo, da bi dali ljudem možnost, da to orožje, ki ga imajo, da ga nezakonito, brez orožnega lista, da ga tudi predajo policiji in s tem prispevamo k večji varnosti vseh državljank in državljanov. Če lahko sam še jaz dopolnim, zakon je po nujnem postopku. Poleg tega, da se ga lahko uniči, se ga lahko podari muzeju ali v izobraževalne namene policije. Še na eno drugo aktualno temo bi prosila za odziv vlade, in sicer delodajalci napovedujejo ustavno presojo zakonske podlage, ki predvideva uvedbo obvezne božičnice. Glejte, če mislijo, da bojo s tem dosegli svoje, jaz predvsem bolj obžalujem, da so pogajanja zapustili. Ne zdi se mi, rekel, korektno, da v času pogajanj, ko smo resnično na široko odprli vrata in dali možnost, da bi se pravzaprav pogovarjali, ker veste, da ena od opcij, ki je bila tudi tle predstavljena, je bila, da bi za prvo leto bila tako imenovana božičnica 160 evrov in možnost tudi tistega, ki niso, bom rekel, imeli likvidnostne težave, da se ta rok izplačila podaljša do konca marca. Dejansko delodajalci se o tem niti niso želeli pogovarjati. Se pravi, niso šli, bom rekel, z nekim namenom pogajanja, da bi se pogajali 50 evrov, 100 evrov, 200 evrov. Dejansko niso pustili si nekaj pogajalskega izhodišča, o katerem bi se pravzaprav pogovarjali, in ta način se meni zdi, bom rekel, pravilen in da so avtomatično a priori bili proti nečemu. Ne? Ker marsikdo mi je, ko je bil ta naš predlog, bom rekel, ponujen, ko smo jih skušali razumeti, da imajo nekateri delodajalci težave z izplačilom, ker niso ga planirali, in ko so slišali, da je ta znesek bil predlog naš na 160 evrov, dejansko je vsak razumel, pa 160 evrov pa vendarle ima vsak, ki toliko denarja, da lahko, bom rekel, izplača božičnico. Oni si se sami zaprli svoja lastna vrata in dejansko ostajali od začetka do konca na stališču, da so proti obvezni tako imenovani božičnici oziroma zimskemu regresu. Če se lahko navežem na to isto temo, teoretične možnosti, da se izplačilo božičnice v letošnjem letu prepreči, torej so, ali ima vlada tukaj kakšne možnosti, da te poskuse nevtralizira? Lete, mislim, da pogajanja so bila večkrat ponujena roka, zakon je šel v državni zbor bo ta zakon, kot ga poznate v tem trenutku, tudi sprejel. Kakšne so možnosti za njihov uspeh po tem trenutku, vam jaz res težko ocenim. Potem ne morete še zagotoviti, da v vsakem primeru izplačilo božičnice bo v letošnjem letu? V vsakem primeru izplačilo božičnice v letošnjem letu bo.
tisti, ki imajo težave še vedno, vendar v enotnem znesku za vse enako, mislim, da je konec marca ostajalo to do prihodnjega leta. Ne? Aha, ampak delodajalci napovedujejo zraven, bodo vložili tudi predlog za zadržanje zakona. Kaj, če ustavno sodišče temu ugodi? Glejte, očitno bo iskali vse možnosti, da preprečijo, da ljudje dobijo njihovi zaposleni tako imenovani zimski regres. Treba je vedeti, da po mojih informacijah nekaj več kot 40% gospodarstva je že do zdaj izplačevalo regres za poslovno prispevek za poslovno uspešno, tako imenovana božičnica, če rečemo temu tako, z prispevki in dajatvami, zdaj bojo tega oproščeni. Se pravi, s tem delajo tudi svojim lastnim stanovskim kolegom na nek način škodo, kjer bojo privarčevali. Jaz resnično obžalujem, da saj za prvo leto niso šli v neka pogajanja obvezne božičnice in z minimalnim prispevkom in se potem vsak odloči od, kot rečeno prej, 160 do 640 evrov bi vsak imel možnost presoditi, koliko lahko da in še možnost, da izplača kasneje. Še imamo vprašanje, ja? Lepo pozdravljeni, Valerio Fabri, Radio Capodistria. Bi želel vedeti, če ste govorili tudi o zakon RTV, še posebej glede financiranja manjšinskih programov iz državnega proračuna. Hvala. Na redni seji vlade te tematike ni bilo, je pa res, da smo nekaj besed o tem predlogu zakona namenili pred sejo na koalicijskem usklajevanju. Želimo si, da bi ta zakon prihodnji teden bil tudi v obravnavi. Še glede prve teme zdravstva, me zanima, nekaj ukrepov ste zdaj predlagali, kaj pa 1000 evrov dodatka za specializante urgentne medicine. Vemo, da je ta dodatek v družinski medicini kar popravil zanimanje mladih zdravnikov. Je vlada razpravljala tudi o tej možnosti tega dodatka? Ne, nismo danes o tem razpravljali, saj da bi jaz vedel, ne, vam bojo pa na ministrstvu z veseljem odgovorili tudi na to vprašanje. Še eno vprašanje smo dobili, minister, pisno prek SMS-a Anže Božič Pop TV. Če imamo kakšne ocene, koliko orožja bi lahko dobili z amnestijo? Ne, ocen ni. Naš namen pa je, da je tega orožja seveda čim manj in da prevladuje zavedanje med ljudmi, da s tem, ko imajo nezakonito orožje, ogrožajo varnost ljudi. Hvala lepa, očitno smo izčrpani. Vprašanje za vas, lep dan. Hvala, srečno. Zdaj pa se nam bo pridružil še minister Vinko Logaj, ki bo predstavil odločitve z področja šolskega ministrstva. Izvolite. Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Torej, vlada je danes sprejela predlog novele zakona o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami in pa predlog novele zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja. Za oba predloga predlagamo skrajšani postopek. Če se morda najprej usmerim na zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami, po 14 letih veljavnega sedanjega zakona predlagamo spremembe, ki pomenijo nadaljnji razvoj sodobnega inkluzivnega izobraževanja v Republiki Slovenije. Rešitve torej so pripravljene z namenom večje učinkovitosti in pa pravičnosti sistema na področju usmerjanja otrok s posebnimi potrebami. Torej, posebej je v noveli zakona opredeljena pomoč otrokom še pred izdajo odločbe o usmeritvi oziroma o predložitvijo zahtevka za postopek usmerjanja. Takoj, ko šola zazna pri učencu učne težave in potrebo po dodatni podpori, to pomoč tudi nudi in organizira. To je bilo seveda možno že sedaj so v zakonu bolj eksplicitno zapisane oblike pomoči in podpore, hkrati pa
se ve, da te ure, ki so potrebne za pomoč in podporo, šola vzame iz nabora ur, ki so predvidene v razširjenem programu osnovne šole, torej v starem programu so to ure individualne in skupinske pomoči in pa ure dopolnilnega pouka, v novem konceptu razširjenega programa pa je to opredeljeno na drugačen način. Potem uvrščamo kategorijo otrok z gluho slepoto. Podrobnejše so opredeljena učna gradiva za zlasti tista, kjer so potrebne prilagoditve, tudi v zvezi z dostopom samih učnih gradiv. Odpiramo, torej bo odprta digitalna platforma, kjer bodo takšna gradiva tudi dosegljiva. Potem gre za novo opredelitev spremljevalca otrok s posebnimi potrebami. Predlog opredeljuje pomoč spremljevalca skupine in varuha negovalca v posameznih vzgojno-izobraževalnih in pa posebnih programih. Opredeljena je možnost spremljanja otroka tudi na prevozu, tam, kjer to iz zdravstvenih razlogov nujno potrebuje. Potem je sprememba pri delovanju komisij za usmerjanje otrok s posebnimi potrebami, minimalno število članov v komisiji, torej sta 2 člana in pa potem še možnost vključitve člana iz šole, torej največkrat svetovalnega delavca, ki delo z otrokom dobro pozna in po potrebi tudi zdravnika specialista. Potem gre za prilagajanje gradiv, torej za slepe in slabovidne otroke, ovrednotenje individualiziranega programa, kjer je opredeljena evalvacija individualiziranega programa in eventualne spremembe na leto. In tisto, kar mislimo, da je tudi velika pridobitev v noveli zakona, je več možnosti za vključitev tistih otrok s posebnimi potrebami, ki se izobražujejo v dnevni obliki pri zavodih. To pomeni, da jih vsako jutro v zavode na izobraževanje vozijo s prilagojenimi, največkrat s prilagojenimi vozili in popoldne domov v domačo nego, da se ti učenci in dijaki lahko občasno vključijo tudi v dom pri vzgojnem zavodu, s čimer želimo razbremeniti družine, ki so z samo nego in pa podporo otrokom obremenjene tudi čez vikende. Torej, druga novela je pa Zakon o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja, kjer predlagamo potrjevanje učnih gradiv. Do sedaj je veljalo, da se potrjujejo samo učbeniki na strokovnem svetu za splošno izobraževanje, za splošno izobraževalne predmete v osnovni šoli in pa v srednjih šolah in pa na strokovnem svetu za poklicno izobraževanje za strokovne predmete. Novela zakona daje pooblastilo obema strokovnima svetoma, da potrjuje učbenike, delovne učbenike in delovne zvezke. Ta usmeritev izhaja tudi iz nacionalnega programa vzgoje in izobraževanja. Ocenjujemo, da bodo te spremembe odpravile sedanje pomanjkljivosti, ki so se pokazale v praksi. Posledično bo zagotovljena tudi višja kakovost učnih gradiv, obenem pa je eden izmed ciljev zmanjšati tudi velike razlike v stroških za učna gradiva med posameznimi šolami v celotnem slovenskem prostoru. Zato torej bo samo potrjevanje potekalo tudi po primerljivih kriterijih
Ti kriteriji izhajajo iz projekta, ki je potekal v preteklosti in ga je vodila Filozofska fakulteta v Ljubljani. Kavč je bil naslov tega projekta, torej kakovost učbenikov. Iz tega ven torej bodo tudi priporočila in smernice za kakovost, ki jih je pripravila delovna skupina, in pa seveda tudi sistem oblikovanja učbeniških skladov po šolah. Cilj je, torej, da bi resnično učitelji izbirali tista gradiva, ki so jih priporočile predmetne kurikularne komisije v pripravi novih učnih načrtov. Zato je strokovni svet se je že seznanil z naborom potrebnih gradiv, učbenikov, delovnih zvezkov in pa delovnih učbenikov za celotno vertikalo osnovnošolskega izobraževanja, seveda pa sledi potem še za srednješolsko izobraževanje. Hvala lepa. Hvala. Vprašanje, izvolite. Ja, lepo zdrav, Špela Kuralt, Delo. Jaz imam pa malo več vprašanj. Zanima me najprej, če govorimo o, se pravi, zakonu o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami. Učna pomoč bo zdaj del razširjenega programa, ne? Se pravi, ure učne pomoči bodo uporabljene? Ne, tu morda je treba pojasniti ravno to, kar se je odvilo skozi samo strokovno razpravo. Učne pomoči oziroma dodatne strokovne pomoči, tako za premagovanje ovir in primanjkljajev, kot tudi učna pomoč za premagovanje ovir na posameznih področjih, primanjkljajev na posameznih področjih učenja, ostane enaka, kot je bila v zakonu, ki velja sedaj od leta 2011, tudi v enakem obsegu. To, kar gre pa za pomoč in podporo učencem iz nabora ur razširjenega programa, so pa tiste aktivnosti, ki jih šola mora izvesti pred izdajo zahtevka ali pred vložitvijo zahtevka oziroma v času, ko še teče postopek usmerjanja. Zdaj, če sem vas prav razumela, bo tudi DSP ostal v enakem obsegu, ne tako, kot je bil sprva predlog, se pravi v prvem triletju največ 4 ure, tega ne bo. Ostaja tako, kot je bila dodatna strokovna pomoč v celoti po starem zakonu. Zakaj ta sprememba zdaj? Torej, ko smo pregledali vse pripombe, ki so bile podane v času javne razprave, namreč ta predlog je bil tudi predlog strokovne skupine, ki je pripravljala izhodišča za to novelo zakona ob ponovni proučitvi pripomb, in glede na to, da nismo imeli tako sistematično upeljane podpore in pomoči že pred uveljavitvijo same odločbe, pred uveljavitvijo novega koncepta razširjenega programa in določbe v zakonu, ki natančno določa pomoč in podporo učencem in dijakom, in ker razširjeni program uvajamo še do leta 2028 po celotni vertikali, smo se potem odločili, da na področje dodatne strokovne pomoči, ki izhaja iz odločb, ne posegamo. V predlogu je bilo zapisano, da bo morala biti četrtina DSP-ja narejena v razredu, upravljena v razredu. Ste pri tem, je to ostalo? Torej, tu gre zagotovo tudi za neko usmeritev komisijam pri pripravi strokovnega mnenja in potem šolam pri pripravi individualiziranega programa. To pomeni, da vendarle izvajamo inkluzivno izobraževanje in učencev vsako uro, ko imajo dodatno strokovno pomoč, ne umikamo iz razredov, ampak da tudi učitelji dodatne strokovne pomoči prihajajo v razred in pri pouku pomagajo in podpirajo učence. Na ta način se želimo izogniti nastajanju novih vrzeli v znanju. Se pravi, je ostalo to v zakonu. To velja tudi za učence, ki obiskujejo OŠPP-je?
Se pravi osnovne šole s prilagojenim programom. Ja, v osnovnih šolah s prilagojenim programom govorimo že o prilagojenem programu. In tisti učenci, ki so v osnovnih šolah s prilagojenim programom, vemo, da imamo tam kadrovske pogoje drugačne, so učitelji specialno-rehabilitacijski pedagogi. Tam imamo, torej že iz programa izhaja, da je to prilagojeni program. Seveda pa imajo šole tudi dodatno, imajo tudi razširjen program, ki izvajajo nižji izobrazbeni standard in tudi iz naslova razširjenega programa, torej iz nabora ur v razširjenem programu je možno ukrepiti dodatno strokovno pomoč. Učitelji oziroma ravnatelji so opozorili tudi na problem, se pravi, da se bo v razširjenem programu, se pravi, vsaka šola dobi neko določeno število ur razširjenega programa. In zdaj, če bo pomoč tem otrokom, se pravi, še preden dobijo odločbo, odvisna od razširjenega programa, a bo tudi teh ur zdaj več, ali bojo same šole odločale, kam bodo te ure dale, ker potem bi lahko bile tudi precejšnje razlike med šolami. No, podatki nam kažejo, da ure, ki so bile sistemizirane v tako imenovanem starem razširjenem programu, niso bile realizirane. Tukaj gre za ure dopolnilnega pouka po šolah, na drugi strani še ure individualne in skupinske pomoči. Mi vemo, da je nabor ur razširjenega programa v novem konceptu večji, da je en sklop razširjenega programa tudi naslovljen z učenjem učenja, kar pomeni, da iz tega nabora lahko črpajo šole ure tudi za dodatno strokovno pomoč. Če pa bojo določene specifike, ta sistem pa velja že sedaj, takrat se pa lahko z vsako šolo posebej, glede na specifike in število takšnih učencev, ločeno dogovarjamo. Zdaj pa samo še nekaj glede Zofija. Zdaj strokovni svet oziroma nekateri člani strokovnega sveta so opozorili, da teh gradiv dejansko niso videli in so potem vseeno pač jih potrjevali. Tako je bilo tudi še za sejo, ki je prihodnji teden. Ne? Zdaj jim naj bi poslali ta gradiva. Zdaj me zanima, kak smisel ima potem potrjevanje delovnih zvezkov na strokovnem svetu, če jih tako ali tako ne vidijo in morajo zaupati recenzentom in se pravi Zavodu za šolstvo, ki pa pregleda ta gradiva. Ja, mogoče je treba povedati dva stavka pred konkretnim odgovorom, kaj je strokovni svet. To je 27-članski najvišji strokovni organ vlade v državi. Ta strokovni svet ima tudi komisije, med drugim je tudi komisija za učbenike. Pred komisijo za učbenike pregledajo recenzenti, po pregledu recenzentov Zavod za šolstvo po strokovnih področjih, po predmetih, po razredih pregleda vsak učbenik, poda mnenje komisiji in komisija potem poda na strokovni svetu mnenje, strokovni svet pa o tem odloča. Tisto, kar pa bo veljalo, torej ko bo sprejeta ta novela in oba pravilnika in kar je že v pripravi in sem napovedal, merila in kriteriji za presojanje kakovosti učbenikov in učnih gradiv, bo pa pripomoček, ki ga bodo uporabili strokovnjaki na Zavodu za šolstvo in ki ga bo imela pred seboj tudi komisija za učbenike kot strokovni organ ali delovni organ strokovnega sveta, na eni strani za splošno izobraževanje, na drugi strani pa za poklicno izobraževanje. Zdaj pa še samo zadnje vprašanje. Vi prej ste omenili priporočila, ki izhajajo ki so jih podale kurikularne komisije. Ne? Zdaj nekateri se zelo bojijo, da to pomeni v praksi, ker ta priporočila pač so že znana in pri nekaterih predmetih dejansko ni predvideno recimo več učbenika ali pa delovnega zvezka. In se nekateri bojijo založbe verjetno zaradi prihodkov, ne, da pač teh učbenikov in delovnih zvezkov sploh ne bo več. Na drugi strani imamo pa učitelje, ki se pa bojijo, da tega ne bo več iz drugega razloga, ker prihajajo v šole
učitelji, ki niso učitelji, se pravi in nujno potrebujejo neko dobro učno gradivo, na drugi strani imamo cel kup nadomeščanj. Ne vem, zdaj, kakšen je cilj teh priporočil, da mi ukinemo učbenike in delovne zvezke za posamezne predmete, oziroma kako vi vidite to področje teh učnih gradiv, so potrebna, niso potrebna? Ja, bom šel po vrsti. Približno 1000 članov so imele vse kurikularne komisije, profesorjev iz fakultet, ki so jih predlagali dekani fakultet, v glavnem pedagoških in tistih, ki izobražujejo za pedagoške poklice, potem učiteljev iz prakse pri vsakem predmetu in pa svetovalcev Zavoda za šolstvo. Ti so pripravili učne načrte in to smo jim na državi tudi zaupali. Že vse do sedaj, ker je takšen postopek priprave učnih načrtov. Posebej so pripravljali didaktična priporočila. In to je komplet, torej učni načrt in didaktično priporočilo je komplet za učitelja. Učbenik, delovni zvezek, delovni učbenik je pa komplet za učenca. In to mislim, da je treba na tak način postaviti. Učbenik ne more biti komplet za učitelja. Vsi učitelji, res je, da jih je še nekaj z neustrezno izobrazbo, so zaključili drugo bolonjsko stopnjo in jaz verjamem, da so usposobljeni za poučevanje, ker vsi pedagoški poklic, ki je reguliran poklic, vsi so upravili specialne didaktike na fakultetah in vsi se vključujejo, naj bi se vključevali tudi v usposabljanja za pripravo oziroma za implementacijo prenovljenih učnih načrtov. Drugo področje je trg. Učbenike, delovne zvezke in delovne učbenike imamo na trgu. Ni namen tega, da posegamo drastično v založniško politiko, v založnike, vendarle pa je nujno potrebno povedati, kaj je tisto, kar predmetne komisije priporočajo pri posameznem predmetu. Če sem zelo konkreten, pri matematiki imamo zdaj vsa mogoča gradiva, predmetne komisije priporočajo v 1., 2. in 3. razredu delovni učbenik in to je tisto, kar bo potrjeval strokovni svet. V tem v ničemur ne posegamo v avtonomijo učitelja. Še enkrat, učbeniki, delovni zvezki, delovni učbeniki, učna gradiva so gradiva za učence, učni načrt, didaktična priporočila so pa gradiva za učitelje. Hvala lepa, zdaj pa najprej Astapa, potem TVS. Jaz bi še imela vprašanje glede prve novele o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami in sicer ali se v predlogu spreminjajo oziroma podaljšujejo roki za izdajo odločbe in če se, zakaj? Se ne podaljšujejo, torej tisto, kar morda prej nisem poudaril, mislim, da je 120 dni končni rok, pa prehajamo na digitalizacijo postopkov tudi in na vročanje, na e-vročanje, kar je v obstoječem zakonu zapisano celoten postopek vročanja, ki ni predvideval e-vročanja. To nam lahko tudi pohitri nekatere postopke. Sicer pa zakonski roki ostajajo enaki. Še glede drugega zakona, kakšni so ti razlogi, zakaj ste se odločili tudi za delovne zvezke pač spremeniti ta način, da jih bo mogel potrebovati strokovni svet in omenili ste založnike, je ta odločitev usklajena z njimi? Sam mislim, da s potrjevanjem nima nihče težav, ker mislim, da si vsi želijo kakovostne učbenike in delovne zvezke. Različne analize in tudi prej sem omenil nacionalni program vzgoje in izobraževanja do leta 2033 so pokazale, da je smiselno potrjevati vsa učna gradiva, ki so
na nek način priporočljiva ali pa ki jih je možno uporabiti pri učencih oziroma ki jih kupijo starši za izvajanje javnega programa vzgoje in izobraževanja po celotni vertikali. Tisto, kar smo ugotovili ob analizah, torej analiza je pokazala, da je razmerje med prispevkom staršev v eni šoli in prispevkom staršev v tisti šoli, ki ima največji učbeniški komplet, celo 1:6. In cilj ureditve, nadaljne ureditve, torej po sprejetju novele zakona, ker sedaj število potrjenih gradiv oziroma uporabljanih gradiv ni možno niti natančno pregledati, ker nimamo registra potrjenih učnih gradiv. S tem, ko prehajamo v potrjevanje delovnih zvezkov in delovnih učbenikov, bomo na nacionalni ravni prišli do registra potrjenih vseh učnih gradiv. Sedaj imamo samo register učbenikov. In ker se kurikularna reforma ali pa prenova učnih načrtov uvaja s 1. septembrom 2026 v 1., 4. in 7. razredu za tiste predmete, ki se začnejo pa v 6. razredu, pa s 1. 9. 26 v 6. razredu in bo uvajanje trajalo 3 leta, se je strokovni svet tudi odločil, da podaljša veljavnost obstoječih učbenikov do 1. 9. 2029. Je to usklajeno z njimi? Z založniki se pogovarjamo. Mislim, da imamo jutri naslednji sestanek. Jaz razumem, da imajo založniki svoj poslovni model, imajo tudi svoje izračune, so podali tudi svoje predloge. Mi se bomo jutri z njimi dobili in bomo tudi predstavili naše izračune in verjamem, da se srečamo. Še to sem vas torej pravilno razumel, da je pa dolgoročni cilj poenotenje oziroma zmanjšanje tudi števila delovnih zvezkov po šolah. To kažejo podatki iz nabora potrebnih gradiv, ki so jih pripravile predmetne komisije, ki so pripravljale učne načrte, in s temi podatki se je seznanil že tudi strokovni svet, zato že tudi odzivi v javnosti. Te številke kažejo zmanjšanje potrebnih delovnih zvezkov po vertikali osnovnošolske vzgoje in izobraževanja. In to je tudi torej eden od kazalnikov, da je potrebno regulacijo učnih gradiv v tem delu upraviti, kar pa ne pomeni poseganje v avtonomijo učiteljev. Učitelji bojo imeli za posamezen predmet še vedno možnost izbirati različna gradiva od različnih založnikov, tako kot so počeli zdaj. Predvidevamo, da bi z nekim finančnim okvirom, ki ga šola lahko izbere v nadaljevanju, z okvirom, ki ga lahko izbere, dosegli neko kapico, s tem bi pa tudi uravnovesili strošek za učbeniška gradiva v slovenskem šolskem prostoru. Večkrat dobim vprašanje, zakaj in kje imamo kakšne podatke. Torej, mednarodne OECD-jeve raziskave kažejo, da v dosežkih ni razlik v znanju, v dosežkih in znanju učencev med šolami v Sloveniji na eni strani, na drugi strani pa podatki kažejo, da so velike razlike pri rabi delovnih zvezkov, učbenikov in delovnih učbenikov in tu se je potrebno srečati. Še zadnje vprašanje. Ja. Zdaj, če sem vas jaz prav razumela, učitelj je avtonomen, kar pomeni, da bo še vedno kljub temu, da je, ne vem, priporočilo, da se uporablja delovni učbenik, še vedno lahko uporablja učbenik in delovni zvezek. Ali ne? Ne, v učbeniškem kompletu ga potem ne bo, ker če ni priporočen, ga starši ne bodo kupili.
To, potem pa še, ko ste že ravno OECD omenjali, založniki pa vedno poudarjajo, da podatki kažejo, da tiste države, kjer država več denarja nameni za, tako če bi rekel, učbeniške sklade, se pravi za učna gradiva, da so tudi otroci uspešnejši na mednarodnih raziskavah znanja. Jaz bom z veseljem pogledal te raziskave in te podatke. Lahko pa povem, da se na Švedskem ravno sedaj ukvarjajo s tem, kako regulirati izbiro učbenikov, delovnih zvezkov in drugih učnih gradiv, ker sedaj niso imeli nobene regulacije. Hvala lepa, s tem zaključujemo. Nasvidenje. Hvala lepa.